Lepo pozdravljeni. Na redni tiskovni konferenci vlade so ministri nadaljevali s predstavitvami ukrepov iz protikoronskega paketa 2. Spregovorili so Zdravko Počivalšek, Aleksandra Pivec in Boštjan Koritnik. Poglejmo najpomembnejše izjave. Še enkrat želim poudariti, da je naš ključni cilj bil, da ohranimo delovna mesta in podjetja. In to naslavlja protikoronski paket 1. Da omogočimo podjetjem, da ponovno zaženejo svojo proizvodnjo, paket 2. In da naslovimo tudi tista podjetja, ki so najprej bila prizadeta in za katera ocenjujemo, da bodo najtežje izšla iz te krize. Znotraj tega izpostavljam turizem. To je naša naloga. Zato pozivam vse podjetnike, lastnike, da odgovorno pristopijo k pogledu naprej, kajti zagotavljamo jim, da tudi če v tem trenutku nimajo dela, da lahko v teh 2,5 mesecih skozi pomoč države ohranijo delovna mesta. Drugič, da jim z drugim paketom omogočamo, da bodo proizvodnjo ponovno zagnali. No, za turizem je treba najprej povedati, da bo po naših predstavah potekal drugače, kot smo ga bili vajeni doslej. V ta namen na našem ministrstvu skupaj s predstavniki turističnega gospodarstva in predstavniki Nacionalnega inštituta za javno zdravje delamo na protokolih za posamezne vrste turizma. Se pravi, da bomo razdelali sistem delovanja hotela v pogojih korona krize, pa če hočete, da bomo morali imeti nek korona standard za to, da se bomo vsi gostje in pa delavci v takih podjetjih počutili varno in da bomo samim načinom dela zagotovili varnost. Upravičenci za izpad dohodka, predvsem v sektorjih prireja govejega mesa in pa proizvodnja vina, bodo na dom prejeli obrazce, s katerimi bodo lahko uveljavljali nadomestila. Obrazec bojo seveda izpolnili in ga vrnili na Agencijo za kmetijske trge in razvoj podeželja. Upravičenci za izpad dohodka v dopolnilnih dejavnostih na kmetiji in v gozdarstvu pa bojo na Agenciji za kmetijske trge in razvoj podeželja vložili svoje zahtevke za uveljavljanje nadomestil na obrazcih, ki bodo del predpisov in bodo objavljeni na spletnih straneh agencije in pa ministerstva. Med ključnimi ukrepi sprememb proti korona paketa PKP1 je ministrstvo uvrstilo tudi solidarnostni dodatek za kmetice in kmete, starejše od 65 let v višini 150 evrov in dvig zneska za opravljanje sezonskega dela v kmetijstvu iz 20 na 400 evrov. Novica je, da bomo sklepanje zakonske zveze, torej omogočili od torka 28. aprila 2020, spet torej izvajanje porok. Sklepanje zakonske zveze bo omogočeno tako v uradnih prostorih, kot tudi na prostem, vendar seveda v nekoliko okrnjeni zasedbi glede na sedanje okoliščine. Poleg mladoporočencev bodo lahko prisotni še matičar in ali načelnik upravne enote v vlogi pooblaščenca. Če bo poroka izvedena na prostem, boste lahko prisotni tudi priči. V primeru, da bo obred potekal v zaprtem prostoru, pa bo v prisotnosti prič odločilo vodstvo posamezne upravne enote, pač glede na možnosti in ustrezno razdaljo. Povprečnine se torej z dosedanjih 589,11 evra dvigajo na 623,96 evra. Znesek, kar je tudi pomembno, velja tudi za nazaj, torej od 1. januarja 2020, razlika pa bo izplačana v mesecu maju. Vsi, ki jim je bila zaradi epidemije onemogočena izraba lanskega letnega dopusta do 30. junija letos, bodo lahko lanski dopust izrabili do konca leta 2020. Mesečni finančni učinek za ta dodatek v razrezu je ocenjen na 39,2 milijona evrov, kot sem že dejal, seveda pa to ne pomeni, da bodo ta sredstva v celoti tudi dejansko porabljena. Zagotovo pri vseh proračunskih uporabnikih zaposleni niso v nevarnosti ali pa prekomerno obremenjeni zaradi epidemije. Tudi če so in ker so, verjetno niso vsi.
Najvišji finančni učinki so v dejavnosti zdravstva 17,9 milijona evrov, v dejavnosti socialnega varstva 4,8 milijona evrov, pri ministrstvih in organih v sestavi ministrstv znaša ta znesek približno 6,5 milijona evrov, pri čemer največji delež, približno 6 milijonov, odpade na tako imenovane pooblaščene uradne osebe. Gre za policiste, pravosodne policiste, vojake ter na zaposlene v bolj izpostavljenih proračunskih uporabnikih. Denimo v upravi Republike Slovenije za zaščito in reševanje. V sredo je bilo ob 1268 testiranih potrjenih 13 okužb z novim koronavirusom, novih smrtnih žrtev pa ni bilo, kažejo vladni podatki. Hospitaliziranih je bilo 80 oseb, od teh jih je 23 potrebovalo zdravljenje na intenzivni negi. Skupno so v Sloveniji so sedaj našteli 1366 potrjenih okužb, umrlo pa je 79 bolnikov s COVID-19. V Univerzitetnem kliničnem centru Ljubljana je bilo včeraj na zdravljenju 33 bolnikov s COVID-19, v UKC Maribor 28, v splošni bolnišnici Celje 11 in 9, v Univerzitetni kliniki Golnik navaja COVID-19 sledilnik. Medtem so vse slovenski nacionalni raziskavi o razširjenosti novega virusa oduzeli 442 vzorcev, je razvidno spletne strani Inštituta za mikrobiologijo in imunologijo. Od 3000 povabljenih je vabilo do sedaj sprejelo 1173 oseb. Slovenci se moramo v teh težkih časih zanašati sami nase. To pa ne pomeni, da smo čisto sami. Naši rojaki, ki živijo v tujini, velikokrat pomagajo v težkih trenutkih svoje domovine. To vedo tudi veleposlaniki tujih držav, ki so vsem najbolj izpostavljenim v tej krizi, izrekli iskreno zahvalo. This is a message for those on the front line of Slovenia's fight against COVID-19. The nurses, the doctors, the support staff, the whole medical community, the government, the emergency services, and those in essential businesses working so hard to keep everything going. As foreign ambassadors in Slovenia, we want to say a very sincere thank you. Thank you for looking after our nationals who live here. For looking after us and our staff when we need you. For looking after the people of Slovenia so well. In each of our countries, Slovene citizens play an active role. They're a great part of our communities. We want to take the best care we can of them too. COVID-19 is bigger than any one country alone. But together, with your help, we will beat it. Thank you. Vielen herzlichen Dank. Muito obrigado de coração. Děkujeme. Merci beaucoup. Irimado. Arigato gozaimasu. Thank you so much. Grazie. Mulțumim. Děkujeme. Gracias. Ein großes Dankeschön aus der Schweiz. Hvala vam. Teşekkürler. Thank you. Univerzitetni klinični center Ljubljana bo danes izplačal dodatek za delo v rizičnih razmerah za delo v marcu. Dodatek, ki ga predvideva kolektivna pogodba za javni sektor, bo za vsaj del ur dobilo skupaj 7207 zaposlenih, kar bo naneslo 4,3 milijona evrov. Dodatek znaša 65% urne postavke osnovne plače, zaposleni, ki so do njega upravičeni, pa ga bodo dobili za tiste ure, ki so jih opravili v bolnišnici do 13. marca, torej po dnevu, ko je bila razglašena epidemija novega COVID-19. Za delo od doma dodatkov namreč ne bo, tako da bodo nekateri od teh več kot 7000 zaposlenih lahko dobili dodatek zgolj za nekaj ur oziroma dni. Generalni direktor Janez Poklukar je v sredo pojasnil, da so se pri oceni upravičencev naslonili na izhodiščne medicine dela. Do tega dodatka pa so v celoti upravičeni vsi zaposleni,
zaposleni, ki delajo v temeljni dejavnosti v prvih bojnih vrstah, pa tudi denimo čistilke, ki čistijo za obolelimi ali kuhari. Glede na sklep UKC bodo vsi, ki delajo v tako imenovanih COVID oddelkih, v urgentni dejavnosti in v neposrednem okolju z bolniki dobili dodatek za vse evidentirane ure, ki so jih opravili na delovnem mestu v bolnišnici. Drugi denimo v administrativno-upravnem delu bolnišnice pa bodo dobili dodatek za 60% evidentiranih ur. Generalni in strokovni direktor ter pomočniki generalnega direktorja dodatka ne bodo dobili. Podjetje T2 je pediatrični kliniki v okviru akcije T2 za življenje, katere del sta bili že donaciji reševalnega motorja reševalni postaji UKC Ljubljana in aparat za neinvazivno podporo dihanju novorojenčkov porodnišnici Ljubljana, podarilo defibrilator. Klinika je za donacijo hvaležna, zakaj bodo uporabljali defibrilator, pa je razložila koordinatorka dela na pediatrični kliniki doktorica Mirta Koželj. Defibrilator se uporablja predvsem za defibrilacijo seveda malignih motenj srčnega ritma ob nekih akutnih situacijah, sicer pa z vsemi njegovimi funkcijami lahko tudi spremljamo bolnikov srčni utrip, krvni tlak, saturacijo hemoglobina, skratka vitalne funkcije, toliko časa, da ga lahko premestimo potem na oddelek ali kakor. Skratka, za nas je to silnega pomena, da imamo to v kardiološki ambulanti, kjer seveda zdravimo oziroma pregledujemo otroke z motnjami srčnega ritma. To je lahko dvakrat v enem dnevu, lahko je pa enkrat na dve leti. Vendar takrat, ko se to zgodi, takrat je to nujno potrebno in to takoj. Dopoldne bo jasno, popoldne bo nekaj koprenaste oblačnosti. Jutri bo po večini sončno, popoldne je možna kakšna ploha. Poglejmo, kaj še pravijo vremenoslovci. Danes bo dopoldne jasno. Popoldne se bo od severa navlekla koprenasta oblačnost in ponekod bo zapihal jugozahodni veter. Najvišje dnevne temperature bodo od 20 do 25 stopinj Celzija. Jutri bo dopoldne precej jasno, popoldne pa delno jasno spremenljivo oblačnostjo. V notranjosti Slovenije bodo nastajale posamezne kratkotrajne plohe. Pihal bo jugozahodnik, le na Štajerskem in v Prekmurju bo popoldne zapihal severni veter. Jutranje temperature bodo od 3 do 10, najvišje dnevne pa od 20 do 25 stopinj Celzija. Hvala za pozornost, drage gledalke, spoštovani gledalci. V naslednjih novicah bo z vami Ines Kumalič. Lepo pozdravljeni.